Prehajam na 10. točko, imenovanje predstavnikov ustanovitelja v svete zavodov in članov komisij, katerih ustanoviteljica je občina Vrhnika in člana sveta Centra za socialno delo Ljubljana. Prosim Mirka Antoloviča za poročilo. Pa moče, če bi kar na, če bi lažje. Sem to mislil na krajše, ampak dobro. Tako sem na krajše. Komisija za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja je na svoji seji obravnavala prispele predloge za imenovanje kandidatov v javne zavode oziroma v svete javnih zavodov. Prispelo je število predlogov enako razpisanemu številu, ki je potrebno za sestavo svetov javnih zavodov. In komisija predlaga sklepa, za predstavnike ustanovitelja v svetih zavodov in komisijah se imenuje naslednje kandidate. Gospod Mirko, moče bi potem kasneje, da ne bi... Jaz bi samo povedal za svet zavoda, vseh, se pravi zavodi, osnovna šola Ivana Cankarja Vrhnika, osnovna šola Antona Martina Slomška Vrhnika, svet za vzgoj izobraževanje izobraževalnega zavoda Antonije Kucler Vrhnika, svet zavoda glasbena šola Vrhnika, svet zavoda Cankarjeva knjižnica Vrhnika, svet zavoda zdravstveni dom Vrhnika, svet zavoda Ivana Cankarja za kulturo, šport in turizem, komisija za izdanje glasila naš časopis ter svet lokalne skupnosti, center za socialno delo. Tukaj predlagamo, da seveda se te kandidate potrdi, ki bo potem župan prebral in so navedeni v gradivu, ki smo ga vsi prejeli, ter drugi sklep bi bil, da mandat predstavnikov imenovanih pod točkami 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 in 8 je vezan na mandat občinskega sveta in prenehal v roku 90 dni po konstitutivni seji novega občinskega sveta. Hvala. Hvala lepa. Glede na to, oziroma odpiram prijavo na vprašanja, oziroma razpravo, prosim za prijavo. Razpravo, vprašanje. Oboje, kar oboje skupaj, ja, tako. Zaključujem prijavo. Gospa Irena Oblak, prosim. Hvala za besedo. V obrazložitvi ste navedli, da smo se nosilci kandidatnih list na sestanku v januarju dogovorili, kateri politični stranki oziroma listi pripadajo posamezni predstavniki v svetih zavodov in komisij. To po mojem ne drži, saj se nismo dogovorili, ampak ste predstavniki koalicije tako odločili. Če bi člani koalicije opravljali spit iz predmeta temelji demokracije, bi sigurno dobili nezadostno oceno. Mislim, da je škandalozno, pa te besede drugačni v mojem besednjaku, da koalicija opoziciji onemogoča sodelovanje v nekaterih svetih javnih zavodov in to tam, kjer ima občina 3 ali pa celo 4 predstavnike kot ustanoviteljce. Tisti, ki ste bili prisotni na sestanku v januarju, veste, da smo verjeten vsaj 1 uro posvetili svetu zavoda Ivana Cankarja, v katerem ima ustanovitelj 4 predstavnike. Če koalicijo sestavljate liste Danijela Cukjatija 7, SDS 4 člani, po enega pa ima Nova Slovenija, zeleni pa lista za razvoj Vrhnike in podeželja, je to 14 članov. Ostalih nas je pa 10, Svoboda jih ima 5, Vesna pa 18,90 po 2 in Levica 1. Po tem izračunu ima koalicija 58,3%, vsi ostali pa 41,7% od 24 članov občinskega sveta. Po takem izračunu bi opoziciji, naprimer v svetu Zica, pripadlo 1,7 predstavnika ustanovitelja. Ampak v duhu sodelovanja smo poskušali pridobiti vsaj enega samega predstavnika in to mislim, da dost nespornega s strani 18,90. Žal se ni bilo mogoče dogovoriti nič.
Z močjo, ki jo imate, pa brez argumenta, sej tega niste mogli imeti, ste se odločili, da boste zid v celoti prevzeli. Ob ustanovitvi smo mislili, da bo to zavod vseh občanov, ampak po mojem videnju žal to postaja vedno bolj zavod samo nekaterih. Lahko bi mogoče rekli, če uporabljam besede, ki so zdaj dost v uporabi, a gre za uzurpacijo nekega javnega zavoda. V ZIC-u je svet sestavlja 7 članov, od tega 4 predstavnike so občina dane, so pač predstavniki ustanovitelja in tokrat so prvič vsi 4 iz koalicije. To se ni zgodilo, ZIC bo imel drug mesec 18 let in v 18 letih kaj tazga ni bilo nikoli. Od teh predstavnikov, ki jih bomo danes tlele imenovali, je eden mož zaposlene delavke na ZIC-u, en je ta urednika našega časopisa, predstavnik delavcev, na katerega res nima občinski svet nobenega vpliva, je gospod Rčul, ki je občinski svetnik na listi LDC, sorry, in zainteresirano javnost predstavlja pa gospod Miha Bogataj, partner gospe Frank, ki je tudi svetnica na listi LDC in če se malo pohecam, sigurno mož ne bo drugače rekel, ker bo žena doma komandirala. Vem, da boste povedali, da je vse zakonito, vse je v skladu z navodili Komisije za preprečevanje korupcije, to tudi jaz vem. Zagotovo pa to ni higienično in verjetno bi lahko rekli, da je to nepotizem ali pa klientelizem ali pa še kakšen izem od ne vem, česa še. In mislim, da s takim imenovanjem se kršijo pravice do sodelovanja v dobršnem delu občanov. Podobno ste si tudi v osnovni šoli Antona Martina Slomška vzeli vsa 3 mesta, ki pripadajo ustanovitelju, s tem, da me pa čudi, mi bo gospa Mateja oprostila, Mateja Majcen je članica liste Daniela Cukjatija v svetu Antona Martina Slomška, v svetu zdravstvenega doma predstavlja pa stranko SDS. Jaz delam na področju športa 36 let, pa sem mislila, da dvojna registracija obstoja samo v športu, pa je očitno, da se dvojna registracija seli tudi v politiko. V glavnem, povem lahko še to, da bom glasovala proti, tudi iz razloga, da ima Levica v primerjavi z Novo Slovenijo in Zelenimi, ki imata tudi po enega svetnika, tukaj bom obrazložila pol glas. Hvala. Ok, hvala lepa za vaše razmišljanje. Kar se tiče pa predlagateljev, dejansko lahko predlaga ni omejeno, da kdorkoli vidi pač tudi v drugi stranki listi kompetentnega človeka, da ga pač predlaga. V tem ni nič spornega in je to, to je dobrodošlo, no, tako. Tako, ker je dobrodošla. Ker ni bilo več prijavljeno razpravo, bi dal na glasovanje. Ena prijava smo dali takrat. Je pa lahko obrazložitev glasu, no, proceduralno, tako. Ker je posod po takšno število kandidatov, kakor je mest, bi predlagal glasovanje v kompletu, enkratno po prebranih v bistvu teh sklepih. Zdaj pa, kar je bila dvignjena roka za obrazložitev glasu, pa prejem preberam, kar prosil, da obrazložite. Prosim, ja, kar. Hvala za besedo. V 3 primerih bom glasoval proti, predvsem pri ZIC-u, ker se mi zdi, da bi bila bolj demokratično dopuščena opcija sodelovanja tistim, ki lahko prispevamo osebine dobrodošla, sej z enim glasom. Ravno tako je v primeru našega časopisa
možnih še veliko izboljšav oziroma priložnosti za izboljšavo in povečanje demokratičnosti tega medija. V samem nadzornem odboru pa moram na žalost ugotoviti, da pač to ni nadzorni odbor, ki bi lahko nadziral delovanje občinske uprave oziroma občine, ampak je v bistvu podaljšana roka župana. Ne odločimo o nadzornem odboru, ampak zdaj v teh svetih zavodih pa vi. Gospa Irena Oblak. No, ker mi prej ni uspelo v 5 minutah povedati, bom zdaj na hitro povedala, da bom glasovala proti tudi iz tega razloga, da ima Levica v primerjavi z Novo Slovenijo in Zelenimi, ki imata po enega svetnika, nesorazmerno manj predstavnikov v občinskih odborih in svetih zavodov. Oni imajo po 4, mi imamo pa enega v odboru za proračun, enega pa v vrtcu. In to je naš izkupiček, kljub temu, da smo po številu prejetih glasov bili na 6. mestu, Nova Slovenija na 7., Zeleni pa na 9. Tako da tukaj govoriti o sorazmernosti, oprostite, hvala. Hvala lepa. Še gospod Marjan Goheli, prosim. Jaz bom glasoval proti iz razlogov, ki so bili tukaj že navedeni in iz razlogov, ker bi bilo potrebno tem formalnim možnostim, ki omogočajo pajdaštvo, postaviti zraven tudi neka etična načela, če hočemo naprej kaj narediti. To je vse. Hvala lepa. Hvala lepa. To so predstavniki, mi imenujemo predstavnike, ko bi rekel, ustanovitelja, torej strani občinskega sveta, predlagani, izglasovani, torej to nekako po politični funkciji notri imenovani. Strokovno imajo zavodi bodi si zaposlene, bodi si znane kot zavod Ivana Cankarja za zainteresirano javnost, ki so pa nekako predstavniki stroke iz določenega področja. Sedaj pa bom prebral sklep, preden se glasuje. Za predstavnika ustanovitelja svetih zavodov in komisij se imenuje naslednje kandidate. Svet zavoda osnovna šola Ivana Cankarja, Barbara Kovačič, Maruša Maja, Željka Borič. Svet zavoda osnovna šola Antona Martina Slomška, Jana Skagovšek, Mateja Majcen, Mateja Perše. Svet vzgojno-izobraževalnega zavoda Antone Kucar Vrhnika, Borut Fefer, Martina Gabriel, Katarina Lenarčič. Svet zavoda glasbena šola Vrhnika, Damjana Vrenjak, Rasim Čehič, Marjeta Jelovšek. Svet zavoda Cankarjeve knjižnice Vrhnika, Mojca Slak, Greta Dečman, Milan Selan. Svet zavoda zdravstveni dom Vrhnika, Mateja Majcen, Edin Behrič, Uroška Gorenc. Svet zavoda Ivana Cankarja za kulturo, šport in turizem Vrhnika, Mateja Drašljar, Tomislav Popit, Melita Malovrh, Leopold Trus. Komisija za izdanje glasila Naš časopis, Andrej Podbregar, Marko Prosen, Samir Humič. In pa svet lokalnih skupnosti, Center za socialno delo Ljubljana, Maja Rauber Lampič. Mandat prične z dnem konstitutivne seje sveta Centra za socialno delo Vrhnika. Mandat predstavnikov imenovanih pa točko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 je vezan na mandat občinskega sveta in preneha v roku 90 dni po konstitutivni seji novega občinskega sveta. Prosim za glasovanje. Zaključujem. 19 za, 4 proti. Zaključujem 10. točko.